Povedal vam bom legendo o Dedalu in Ikarju. V starih časih je v Grčiji, v Atenah, živel največji umetnik daleč naokoli po imenu Dedal. Njegove palače in njegovi kipi so bili tako dovršeni in lepi, da so jemali dih. Dedal je imel mnogo učencev, ki so se učili pri mojstru. Večina je bila iz najboljših in najbogatejših atenskih družin. Vendar pa je bil najbolj nadarjen med njimi revni mladenič Talos. Nekoč poleti je mojster Dedal počival v senci palače, ki so jo pravkar zgradili. V sosednjem hodniku sta se pogovarjala dva delavca. Kakšno čudovito palačo smo postavili! Reci, kar hočeš, naš mojster Dedal je največji umetnik na svetu. Res je, toda počakaj, da odraste mladi Talos. Ta bo še večji umetnik od njega. A veš, da imaš prav? Tudi jaz sem razmišljal o tem. Pogovor delavcev je Dedala zelo razjezil. Kaj takšnega? Dvomijo o meni, ki sem največji umetnik med umetniki. Tega ne bom dovolil. Dedal od takrat naprej Talosa niti videti ni mogel. Mladenič pa ni vedel, zakaj je mojster ves čas jezen in slabe volje, kadar govori z njim. Zaradi tega je bil še toliko bolj vesel, ko ga je mojster nekega večera ustavil in ga prijazno nagovoril. Talos, mladenič dragi, pridi sem. Greva na kratek sprehod. Rad bi se pogovoril s tabo. Dedal pa je prijaznost samo hlinil. V resnici je načrtoval strašno dejanje. Peljal je Talosa na sprehod na neko pečino in ga pahnil v prepad nad morjem. Nato je odšel na morsko obalo, da bi mladeniča pokopal in tako prikril svoj zločin. Vendar ga je zaman iskal. Boginja Atena, ki je imela fanta rada zaradi njegove pridnosti in bistrosti, je Talosa spremenila v ptico, ki je odletela v širno nebo. Na pečini pa se je sprehajal še nekdo in videl, kaj je storil Dedal. Izdal ga je, zato je Dedal moral pobegniti, da bi ušel kazni. Vzel je svojega sina Ikarja in z njim pobegnil na otok Kreta. Na Kreti je vladal kralj Minos, ki je mojstra Dedala z veseljem sprejel. Pozdravljen, veliki umetnik Dedal, in prisrčno dobrodošel na mojem gradu. Zahvaljujem se ti za dobrodošlico, slavni vladar, in ti dajem na razpolago vse svoje znanje in izkušnje. Dragi Dedal, že dalj časa iščem stavbenika, ki bi mi se zidal ječo za Minotaura. Minotaur je bila strašna pošast, ki je imela bikovo glavo in velikansko človeško telo. Kruti kralj Minos jo je hranil s človeškimi žrtvami. Dedal je za Minotaura postavil labirint, veliko stavbo z zapleteno postavljenimi hodniki, po katerih je blodil Minotaur in nikoli ni našel poti ven. Kralj Minos je bil navdušen in je Dedala bogato nagradil in ukazal, da so ga častili z vsemi častmi, vendar pa mu ni dovolil zapustiti Krete. Dedal pa je hrepenel po domovini in je vsak večer s sinom Ikarjem hodil na obalo in zrl v daljavo čez široko morje. Kar nekaj kapitanov je skušal pregovoriti, naj ga vzamejo s sabo, vendar nihče ni hotel sprejeti na ladjo človeka, ki mu tega strogi kralj ni dovolil. Tako je sedel na obali in vzdihoval. Tukaj sem ujetnik kralja Minosa. Mene pa srce žene nazaj domov. Kaj naj storim? Blagor pticam, ki samo razprejo krila in poletijo v svobodno nebo. Zanje ni meja. Letijo čez gore in morja v neznane dežele. Dedala so ptice povsem obsedle. Vse dni je opazoval njihov let in risal krila. Vse noči je razmišljal in pregledoval risbe. Sklenil je, da bo zase in za sina Ikarja naredil velika krila. Mene nihče ne more ustaviti. Kralj Minos kar ne ima svoje ladje. Jaz bom usvojil zračne širjave. Začel se je pripravljati na beg. Z
Zbral je različna ptičja peresa in jih začel z nitjo šivati skupaj. Potem je vse skupaj prevlekel z voskom, da so peresa postala trša. Naredil je dve veliki krili zase in dve manjši za sina Ikarja. Naslednji dan, na vse zgodaj zjutraj, ko so še vsi spali, je zbudil Ikarja in ga odpeljal do pečin. Pritrdil mu je krila in nato še sebi. Učil ga je, kako naj uporablja krila, in Ikarju se je kmalu posrečilo in dvignil se je v zrak. Ha, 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 oče, glej, letim kot ptica! Počasi, sinko, kar previdno, da se navadiš. Oče, kako je to lepo! Pojdiva! Poslušaj me dobro, Ikar. Kar ti bom zdaj povedal, je zelo pomembno. Nikar ne letaj previsoko, sicer bo sonce stopilo vosek na krilih in ožgalo perje. Tudi prenisko in preblizu morja ne smeš leteti. In nikar me ne spusti izpred oči, si me razumel? Sem, oče, nikar ne skrbi. Pastiri na Kreti in ribiči na morju so začudeno opazovali letalca, ki sta plavala v toplem vetru. Kmalo je bila Kreta daleč za njima. Dedal, ki se je ves čas obračal in opazoval, kako leti Ikar, se je zdaj predal vetru in sanjaril o svoji domovini. Ikar je očetovo zamišljenost tako izkoristil in se začel vzpenjati višje in višje. Kako sem srečen! Letim više kot vse ptice! Sonce pa je grelo in mehčalo vosek na Ikarovih krilih, da je v velikih rumenih kapljah začel kapljati v morje. Nitke, ki so držale peresa skupaj, so začele popuščati, dokler peresa niso začela odpadati. Ko je Ikar to opazil, je bilo že prepozno. Še nekajkrat je zamahnil z rokami, nato pa s krikom strmoglavil v globino. Oče! Dedal je zaslišal krik in se obrnil. Ikar, sin moj, ne! Spustil se je do morske gladine, da bi našel Ikarja, vendar je na vodni gladini plavalo le nekaj raztresenih peres. Iskal ga je in obupano klical njegovo ime. Spustil se je na bližnji otoček, odložil krila in sedel na morski breg. Joj, kaj mi je storiti? Ostal sem brez ljubljenega sina. Mojega življenja je konec. Zvečer, ko je sonce zašlo in so se pokazale zvezde, je morje pred očeta naplavilo mrtvega sina. Pod zvezdnim nebom je dedal pokopal sina. Na grob pa je priletela drobna ptica in strmela v dedala. Ta ni mogel vedeti, da je to Talos, ki ga je pahnil z pečine in ga je v ptico spremenila boginja Atena in ga tako rešila smrti. Dedal je zbežal z otoka in odletel daleč od svoje domovine, na Sicilijo, kjer je gradil sijajne palače. Toda ni mogel pozabiti na sina. Sreče in miru ni našel nikoli več.